Dobar dan, želim lep pozdrav vsem na novinarskej konferenciji po 141. seji vlade Republike Slovenije. Smo imeli kar bogat dnevni red. Najprej sta z mano minister za promet Patrik Vlačič in izvršni direktor PDP Matej Golob Mecele. Govorili bomo o temi, ki je vlada obravnavala pod točko predlog nujnih ukrepov finančnega in poslovnega prestrukturiranja družbe Adria Airways. Minister, izvoli. Hvala lepa. Vlada se je dan seznanila z načrtom finančnega prestrukturiranja in predlog je, ki ga je vlada danes tudi sprejela, da država pomaga za državno pomoč, oziroma da predlaga Evropski komisiji, da dovoli državno pomoč za prestrukturiranje v višini 49 milijonov 500 tisoč evrov. Del sklepa vlade je, da 500 tisoč evrov prispeva PDP, ki je lastnik, glavni lastnik. Opredelili smo tudi nekatere cilje, kot je ohranitev družbe Adria Airways kot letalske družbe registrirane v Republiki Sloveniji, ohranitev sedeža, blagovne znamke in nekaterih ključnih letalskih povezav. In mi na vladi ocenjujemo, da bo takšen znesek omogočil prestrukturiranje Adrie, da bo lahko še naprej opravljala funkcijo mobilnosti prebivalstva v Republiki Sloveniji, ki je ključna seveda ne samo za gospodarstvo, turizem, ampak tudi za mobilnost ljudi in povezljivost Ljubljane z torej, Evropo. Mogoče še gospod Golob. Hvala lepa. Mi pozdravljamo današnji sklep vlade. Jasno izkazuje interes države po celoviti sanaciji Adria Airways, tako finančni kot poslovni. S tem bo dan zelo pomemben pozitiven signal vsem poslovnim partnerjem Adria Airways, da sanacija poteka resno in da bo celovita. Hkrati je tudi zelo pomemben signal vsem potnikom, da bo Adria dolgoročno še vedno letela, da ni nobenih težav v zvezi s tem. In mi bomo zdaj skupaj z vodstvom Adrie intenzivno delali na vseh nadaljnih ukrepih, tako prestrukturiranja družbe, kot zagotovitve soglasja Evropske komisije in pa sodelovali v nadaljnih pogajanjih z poslovnimi bankami. Minister bi še dodal. Kar je šlo za zelo pomembno odločitev, kot veste, je prejšnji teden bila enaka vsebina tudi na treh odborih, odboru za promet, za gospodarstvo, odboru za finance in monetarno politiko, ki so tudi torej predlagali, da se v takšno državno pomoč gre. Naj še povem, da bo vlada redno spremljala to torej sanacijo in sicer bo PDP na 3 mesece vladi poročal o izvajanju sanacijskih ukrepov pri strukturiranju Adria Airways. V redu. Vprašanja, Katarina, letala so tvoja domena, izvoli. Tančno. 49 milijonov 500 tisoč evrov je predlog države, torej za takšno pomoč bomo na Evropski komisiji sprožili postopke, 500 tisoč evrov je pa predlog, da da PDP. Okay. Ko pa je zdaj z Falconom, glede na to, da je bil en predlog tudi, da bi Adria upravljala s Falconom, je glede Falcona kakršnokoli novo odločitev, kakšen nov moment, obljubljali se je že saj dvakrat, naslednjem tednem pa res. No, v tem se v okviru te točke danes nismo pogovarjali. Tudi ne v povezavi z Adrio? Jaz tega ne morem komentirati, ker ni v našem portfelju, tako da ne morem dati odgovora na to vprašanje. Vesna? Vesna Zadravec. RTV vprašanje najprej. Kakšno zagotovilo seveda imamo, da čez nekaj mesecev Adria ne bo spet rabila to pomoč, da je to enkratna, da ni to sod brez znaku, kar primer NLB-ja? Najprej prvo zagotovilo je, da je takšna pomoč za prestrukturiranje Evropske unije dovoljena že v osnovi enkrat na 10 let. Adria Airways je podjetje, eno izmed zadnjih v Evropi, ki takšno pomoč dobiva, številna druga so že prej propadla, lahko naštejem, začelo se je s Swissom, Austrianom, Alitalio, Sabeno in tako naprej. Torej, cela vrsta tako imenovanih nacionalnih prevoznikov je že zdavna išla pod vodo, če ne bi dobila državne pomoči ali pa če jih ne bi nekdo drug prevzel. Tako da to, kar se dogaja v Sloveniji, ta trenutek ni nič novega, samo z omikom se dogaja. Program prestrukturiranja bi prepustil mogoče lastniku, da par besed o njem pove. Ne pa povem, da bomo predvsem kot vlada zelo, zelo natančno in redno spremljali to sanacijo. Uprava je pripravila 59 natančnih ukrepov tako na poslovanju prihodkovne strani kot na stroškovni strani.
ki imajo jasno opredeljene tako nosilce kot roke, v katerih je potrebno te ukrepe izvesti. Prav tako so opredeljeni tudi finančni učinki vsakega posameznega ukrepa in ti ukrepi se že izvajajo, dodatni ukrepi se bodo še izvajali. Dejstvo je, da finančna konstrukcija, ki vključuje to državno pomoč in pa konverzijo terjatev bank v kapital in pa poslovne ukrepe, ki jih uprava izvaja, zagotavlja, da v krajšem roku, letu, dveh ali treh, Adria gotovo ne bo prišla v takšne težave, v kakršnih je danes. Seveda pa je tudi na dolgi rok, če govorimo o daljšem kot tri leta, je pomembno, da Adria poišče strateškega partnerja in takoj, ko bo finančna sanacija končana, se bodo ti postopki začeli. Še eno podvprašanje. Zanima me, kako bo se denar zagotovili z rebalansom oziroma katera ministrstva in koliko bodo prispevala, boste sami pri tej sanaciji oziroma pri tej dokapitalizaciji? Ne, ministrstvo za promet Žrdozeni bilo korporativni upravljalec Adria Airways. Mi smo ministrstvo, ki moramo skrbeti za mobilnost, zato smo tudi predlagatelj te točke za mobilnost v državi. Kako bo to šlo iz proračuna, se bomo pogovarjali v naslednjih dneh. Bo pa seveda treba to odločitev sprejeti, čeprav neko rezervo v proračunu za takšne namene tudi v rebalansu ministrstva za finance je predvidlo, pa vendarle bo treba vseeno verjetno zmanjšati tekočo porabo, zato ker je so odločitev Eurostata glede takšnih dokapitalizacij podjetij v težavah jasno. Mogoče bo več o tem lahko še finančni minister povedal. Ampak katera ministrstva nam bi zagotovila to pomoč? Katera ministrstva naj bi skupaj sodelovala za to? Če mene vprašate, potem je to res po vseh ministrstvih. Če sam se to ni moje pristojnosti. Ne? Zagotovo pa ne samo ministrstvo za promet. Da, še kakšno vprašanje na temo Adrije? Marko? Rekl ste, da v proračunu in v rebalansu, da so predvidena neka sredstva. Ne? Lahko poveste, koliko jih dejansko je predvidenih? Pač, koliko jih v proračunu oziroma koliko jih bo rebalansu? Mogoče predlagam, da to vprašanje ministra. To je vprašanje za ministra financ. Ja. Ki pride kasneje. Ja. Še kakšno vprašanje na temo Adrije? Če ne, hvala lepa. Hvala lepa. Obema gostoma. Zdaj vabim ministrico za javno upravo Irmo Polinič Krebs, ki bo predstavila izhodišča za nadaljni razvoj in organizacijsko ter normativno urejanje javnega sektora. Hvala lepa. Jaz mislim, da teh izhodišč, ker jih dokončno vlada danes ni potrdila za nadaljne reforme, seveda obravnavala rešitve, ker so v skladu z dokumenti. To je pak za Euro, nacionalni reformni program 2011-2012, v večini potrdila, pa vendarle predsednik ocenjuje, da bodo naslednji teden dokončno potrjena. Je pa seveda zaradi dolga do sindikatov javnega sektorja, ko smo jim obljubili, da jim bomo nadaljevali s pogovorom o modernizaciji plačnega sistema na eni strani in odpravo anomalij tudi pri uvrstitvah posameznih javnih uslužbencev v plačne razrede, je vlada potrdila analiza učinkov in pomankljivosti plačnega sistema v javnem sektorju, torej se z njo seznanila. Od dva je vlada pooblastila vladno pogajalsko skupino za usklajevanje oziroma pogajanje z reprezentativnimi sindikati javnega sektorja o odpravi pomankljivosti in vlada je seveda pod točko 3 sprejetega sklepa naložila vladni pogajalski skupini, da rezultati doseženi v procesu usklajevanj oziroma pogajanj o odpravi pomankljivosti ne bodo smeli imeti finančnih učinkov v smislu višanja mase plač v javnem sektorju, kot je v skladu z dokumenti deponirani tudi v Evropski komisiji, se zavezala. Mi smo v tem dokumentu seveda naredili natančno analizo vsega, tega ne želim zdaj povzemati, dokument je obširen. Ob modernizaciji plačnega sistema pa je vlada pri pripravi izhodišč zasledovala tri cilje. Prvi cilj, ki bo po moji osebni oceni
tudi omogočal odpravo anomalij plačnega sistema v smislu nepravičnih uvrstitev posameznih kategorij javnih uslužbencev, je, da bomo, da predlagamo, da se uvede instrument za upravljanje stroškov dela v javnem sektorju v odvisnosti od javnofinančnih in makroekonomskih kazalcev v konkretnem proračunskem obdobju. Tu predlagamo dve rešitvi, in sicer, da bi se letno usklajevanje vrednosti plačnih razredov vezalo samo, ne samo na predvideno inflacijo, kot je danes v kolektivni pogodbi, temveč tudi na druge makroekonomske kazalce, predvsem bruto družbeni proizvod in produktivnost dela in posledično seveda določiti tudi možnost znižanja vrednosti plačnih razredov ob neugodnih napovedih gibanja makroekonomskih kazalcev. Za uresničitev tega cilja uvedbe teh instrumentov bi v zakonu o sistemu plač določili pravno podlago, to je zakon o javnih financah, da bi leta določil zgornjo mejo javnofinančnih izdatkov za stroške dela na ravni posameznega subjekta javnega sektorja. Ta meja bi se potem vsako leto, upoštevaje prej navedene kazalce, določila z uredbo vlade, na primer določen odstotek glede na stroške dela v preteklem proračunskem obdobju. Potem drugi cilj, ki ga predlagamo v usklajevanje s sindikatom javnega sektorja, je, da se bi prilagodile oziroma določile različne stopnje vključenosti vezanosti posameznih delov javnega sektorja v plačni sistem javnega sektorja. Z tega mesta poudarjam, da ne predlagamo ukinitve enotnega plačnega sistema. Predlagamo pa, da bi organi državne uprave, občine, splošne javne agencije in javni skladi, da bi za njih veljala pravila enotnega plačnega sistema. Za druge državne organe, neodvisne regulatorne agencije, bi veljala pravila enotnega plačnega sistema, glede uvrstitev v plačne razrede, pa bi omogočili, da bi ti bolj avtonomno uvrščali plačne razrede svojim splošnim aktom. Glede storitvenega dela javnega sektorja, govorimo o javnih zavodih, pa predlagamo, da bi v svojih kolektivnih pogodbah določili pravila, način določanja plače posameznemu javnemu uslužbencu, tako ob zaposlitvi, premestitvi, napredovanju v grobem, pa bi tudi za njih razrezi in pravila plačnega sistema veljali. In tretji pomemben cilj, ki ga zasleduje ta predlagana modernizacija, je, da bi se usmerili v večjo fleksibilnost določanja plače posameznega javnega uslužbenca. Tu predlagamo, da bi bolj fleksibilno lahko predstojniki oziroma menedžerji določili plače ob zaposlitvi in premestitvi na drugo delovno mesto, da bi predstojnik presojal glede napredovanja ob izpolnitvi pogojev za napredovanje, možnost izrednega znižanja plače, tudi povečanja plače in bistvena poenostavitev delitev redne delovne uspešnosti, za katero predvidevamo, da je seveda javni uslužbenec naj dobi takrat, ko opravlja v določenem mesecu povečan obseg dela bistveno bolje, torej obremenjen. Jaz upam, da v nadaljevanju, ko se bo vladna pogajalska skupina sindikati pogajala, bodo sindikati ugotovili, da odprave anomalij v smislu neustreznih uvrstitev v plačne razrede iz leta 2008 ne bo mogoče doseči odprave le teh, če ne bodo resno prisluhnili spremembam zakona o sistemu plač, kjer pod točko 1 jasno povemo, da bo posamezen organ v javnem sektorju imel zgoren limit stroškov dela, ki jih lahko v posameznem letu porabi. Potem je mogoče seveda mehčati plačni sistem tudi v spodnjem delu. Drugi dokument, ki smo ga potrdili, je dokument dokončna analiza, kako so ministrstva odpravila pomankljivosti plačnih sistemov uvrstitev posameznih uslužbencev ob prehodu na nov plačni sistem. V tem delu je vlada
sprejela tudi, tudi analizo tega stanja. Redo, hvala ministrici, prosim za vprašanja. Hvala lepa. Redo, hvala ministrica. Zdaj pa vabim ministra za finance, Francija Križaniča, ki bo spregovoril o spremembah in dopolnitvah zakona o davku na dodano vrednost, ki ga vlada danes obravnavlja, ter o evropskih prizadevanjih za finančno pomoč Grčiji. Ministr, izvoli. Dobar dan, hvala lepa. Torej, v tem paketu ukrepov, ki jih pripravljamo v pomoč gradbenemu sektorju, je danes vlada sprejela prvega, ki zadeva področje dela finančnega ministrstva. To je predlagana novela zakona o davku na dodano vrednost, s tem, da vračamo pod izvajalcem in dobaviteljem, sicer ne samo za gradbeni sektor, vendar je večina stečajev na tem področju in tisti, ki so najbolj pereči, vračamo plačani DDV pri stečajnem postopku takoj po začetku v višini 60%, pri prisilni poravnavi pa 30% od plačane vrednosti. Po dosedanji institucionalni ureditvi se to vračalo šele ob zaključku stečajnega postopka. To bo likvidnostno razbremenilo pod izvajalce, nekoliko bo obremenilo proračun za 30 milijonov, vendar ocenjujemo, da bo posredni učinek tako močan, da bo zelo hitro tudi proračunski vpliv pozitiven, ker bo pač več ljudi imelo delo. V nadaljevanju, naslednji teden oziroma še pred počitnicami, bomo poslali še dva ukrepa. Prvi bo zadeval uredbo o javnih naročilih, ki bo zastavljena tako, da bomo preprečili dumping. Naročnik bo mogel skrbeti, da ne bo več cen, ki ne bodo zagotavljale kvalitetno izvedbo naročila. In drugi bo novela zakona o garantni shemi, ki bo omogočila garancije, mislim, da do 70% pri velikih projektih, tudi za obratna sredstva potrebna za izvajanje pridobljenih projektov oziroma projektov, ki so v procesu pridobivanja. Rad bi še dodal informacijo o grški javnofinančni krizi. Finančni ministri smo na začetku tega tedna posvetili eno noč in en dan temu problemu. Sklenili smo, da ima Grčija na razpolago sedaj 10 dni, da pripravi dodatne ukrepe. 3. julija v nedeljo se bomo zopet sestali in preverili, ali je ta sistem ukrepov pripravljen in sprejet skozi celoten institucionalni grški sistem. To bo precejšen napor in na to, ko ga bo potrdil še Mednarodni denarni sklad, bomo odločili, ali gremo v nadaljevanje pomoči ali ne. Ta pomoč pa bo sedaj izgledala tako, da se bo končal začet projekt pomoči, to je tisti, kjer se je Slovenija zavezala za kredit 387 milijonov. Mi sedaj zahtevamo jasno varnost tega kredita na način, da bo brez dvoma povrnen. Obenem pa Grčija želi nov režim, ki bo šel pa iz evropskega mehanizma EFSF, European Financial Stability Facility, v višini od 30 do 35 milijard, to bo prišlo garantnega potencijala približno 170 milijonov za Slovenijo. Njihov problem je ta, da leta 2012 po načrtovanem programu, se pravi po načrtovanem postopku, ne bodo mogli še priti na trg privatnih obveznic. Glavni vzrok, po mojem mnenju, zato so govorice o restrukturiranju dolga, ki so odvrnile privatne investitorje od te države, tako da bo zdaj treba režim podaljšati. Imamo pa že vzpostavljen nov mehanizem, tako da ni treba podaljševati ali pa povečevati kreditov. Imamo mehanizem, ki omogoča nekoliko enostavnejše reševanje tega problema. Seveda pa bo Grčija mogla izpolniti pogoje. Mi pričakujemo, da jih bo izpolnila. Neki pozitivni znaki so že gospodarska rast, temelječa na izvozu, kar je sorazmerno novo. Zato gospodarstvo v zadnjih 10 letih se je začela in s časoma se bodo seveda sanirali in njihova rast v prihodnje bo temeljila to, kar bi bilo že sicer zapričakovati na njihovi ravni razvoja, ki je podobno naši, a ne na znanju in na pozitivnih, mislim, na naravnih faktorjih, ki prinašajo konkurenčnost. To je pri njih predvsem narava in pa ugodna transportna lega. Hvala, minister. Zdaj na dve vprašanje ali podvprašanje so že bili za ministra. Ja, Marko, izvoli. Napredno
kolega. Ne? Če bi minister Gaspari prevzel ali premijerski položaj, ali prevzel gospodarstvo, kako bi to vplivalo na vašo moč v vladi, v koaliciji? To je vprašanje za premijera, tako da to od njega vprašati, oziroma za kakšne kolumne tudi to ni za odgovoriti. Ja. Druga je niti to, ne vem odgovora, ne da nočem. Ne, kako ne vem, ocenjujete, ja. Pač v čisto ne ocenjujem. To, je bil. To mi sploh še na misel ni prišlo. Ok, važno. Druga je, da Slovenija se pač zadolžuje. Zdaj cilj je znižati primanjkljaj po 3% leta 2013, ne, kar v bistvu še vedno pomeni zadolževanje, sam pač bolj umirjeno zadolževanje glede na zdaj. Minister Gaspari ves čas hodi okrog, pač, nisem o to grdo reči, pač predstavlja strukturo naše porabe, ne, in jasno izpade, da 80% porabimo pač za plače, pokojnine, transferje, da kje bojo nujni rezi. Kako gledate to? Kaj za nas sploh pomeni, če pridemo pod 3%? Se vam to zdi neka rešitev? Pač trend bi bil še zmerom naraščene dolga in zadolženosti. Torej, kar je pri nas pozitivno je, da smo ohranili v bistvu naboj malega odprtega gospodarstva, ki je izvozno orientirano. Naša gospodarska rast temelji na izvoznem popraševanju. Res, da je izvoz koncentriran pretežno v naše zahodnoevropske partnerje in pa v naše, na Zahodni Balkan, med naše bivše republike, bivše Jugoslavije, sprav države, ki so nastale z bivše Jugoslavije. Mi moramo najti nove trge, gospodarska diplomacija se tu precej trudi, da bi diverzificirali tudi izvoz. V tem primeru nas naslednja kriza, ko bo, ne bo tako prizadela, kot nas je ta, ker nas je prizadela zato, ker so bili pač naši ključni trgi pod velikim pritiskom. To nam daje neko varnost, neko stabilnost. Seveda moramo v teh okvirih sedaj stabilizirati javno finančno situacijo. Pokazali se je, da so bili nekateri davki zelo ciklični in da zdaj se nekoliko bolj izboljšuje javno finančna slika, kot pa narašča BDP. Če bomo sanirali še problem gradbeništva in zagotovili vsaj njegovo stagnacijo ali počasno rast, ob hitri rasti industrijske proizvodnje, nad poprečni za Evropsko unijo in območje evra, potem mislim, da bomo hitreje dosegli zastavljeni cilj, kot smo pričakovali. Dodatna težava, ki ni mehna, je padec pokojninske reforme na referendumu. Tu smo si seveda na mednarodnih finančnih trgih pridobili negativne pike, ki jih sedaj poskušamo sanirati z rebalansom, ki je izrazito varčevalen in bo pospešil naše približevanje maastrichtskim kriterijem in obenem seveda omogočil tudi nastop na trgih po sprejemljivi nizki obrestni meri, kakršna je primerna državi z območja evra. Vrčevalen rebalans, v bistvu, če napoveš neko prihodke, neke odhodke in se pol izkaže, da so manjše, ne, in temu prilagodiš porabo, ne, v bistvu nisi nič prevrčeval na koncu, ne, si prevrčeval glede na lastno napoved, ne, mi dejansko ne vrčujemo še vedno. Pa še če lahko to, po vprašanju imam v bistvu za otvoritveno bilanco AUKN-ja. Koliko je zdaj dejansko sredstev noter, pa kakšna je donosnost teh sredstev? A to bi moral dejansko pogledati v materiale, tako da vam bomo pisno odgovorili oboje. Tako kakšen je zdaj znesek in kakšna je donosnost tudi morda po sektorjih. Zdaj, kar se varčevanja tiče, seveda je varčevanje glede na načrtovano rast odhodkov in glede na načrtovane projekte, ki se pretežno ne ukinjajo, ampak zamikajo v prihodnost. To smo pač izvajali v vsem obdobju od sredine lanskega leta, ko smo začeli v bistvu sanirati javno finančno situacijo in ko se je že začela hitra gospodarska rast v menjalnem sektorju. Obenem imamo pa seveda dolžnost, zaščitimo socialno kohezijo in zagotavljamo tudi varnost našemu prebivalstvu, ki je krizo sorazmerno brez večjih pretresov prestalo. Vesna? Vesna Zadravec, RTV. Ja. Jaz imela vprašanje v zvezi z NLB-jem. Zanima me, kaj ste se na vladi dogovorili v zvezi z dokapitalizacijo NLB-ja? Torej, potekajo pogajanja in mi smo v teh pogajanjih dali izhodišča, ki bo agencija uporabila naprej v pogajanjih z ostalimi partnerji. Kakšno pa so ta izhodišča? To je zaenkrat še interno, bi rekel, da ni za tiskovno konferenco. Veste že, bo KBC sodeloval pri tej dokapitalizaciji? Se vam pravim, vsaka izjava v tej zvezi bi prej škodila kot koristila. Okay. Pa me pa še zanima, če... Se pa s tem resno ukvarjamo in mi stojimo za našim bančnim sistemom in stojimo za to banko. Uh-huh. To bomo tudi ob stres testih izjavili, ko bodo objavljeni.
če pomagamo NLB-ju, je sploh možno doseči teh 3% do leta 2013, primanjkljaj govorim? Ja, je, seveda je. Ker je zguba že konzumirana. Samo zguba gre, ne? Vse, kar greš več, kot zgube ni primanjkljaj, če bi šel več. Ampak je dejansko, mislim, da je to tema, ki je ni preveč za odpirati na tej ravni. Ker pogajanja morajo steči, ko bodo rezultati, takrat pa bo javno seznanjeno. Vi ste že vprašal, prosim, ali lahko ti bodoš? Ja. A lahko jaz sam še eno tehnično vprašanje bi imela? Samo še Katarina ima potem vprašanje. Ja. Sam še eno tehnično vprašanje bi imela. Ali ob vseh teh postopkih je možno speljati rebalans julija ali je bolj verjetno september? Ja, to je dobro vprašanje. Mi targetiramo, se pravi, mi poskušamo vse postopke pela tako, da bi parlament sprejel rebalans na julijski sej, tako da bi septembra že v miru pripravili proračun, rebalans 12 in proračun za leto 13. Je pa možno te postopke speli? Je. Mi peljamo te postopke tako, da bo to možno. Še Katarina? Mene zanima, NLB mora pravzaprav Banke Slovenije do 30.6., torej na isti dan, kot je skupščina, javiti, kako bodo pravzaprav ta njihova navodilom oziroma zahteve sploh uresničevala. To pomeni, da vi že imate številko, o kateri NLB razmišlja in ki jo bo javila Banki Slovenije. Glejte, to morate vi upravo NLB-ja komunicirati in jaz mislim, da bodo tudi oni želeli počakati z izjavami v tej smeri. V redu, pa še drugo vprašanje. Je bilo danes kakorkoli govora o strategiji upravljanja kapitalskih nalog države? Ministr Gaspar je v ponedeljek rekel, da je izredno slabo pripravljena in da tako on nikoli ne bo spustil čez vlado. Ne, mislim, da ni bila na današnji seji, ker je, smo časovno omejeni in tudi premijer čaka, da bo prišel, ker mora potem na Evropski svet. Hvala. Hvala. Minister, predsednik, prosim, da se nam pridružiš. Pred... Ja, je število vprašanj žal omejeno, predsedniku sem odinil letalo, ker gre v Bruselj na Evropski svet, tako da predsednik izvoli. Bom poskušal odgovoriti na vsa, če jih le ne bo preveč. Naj začnem z odločitvijo vlade, ki zadeva našo navzočnost v Afganistanu. Danes sem vladi predlagal, ta pa je sprejela odločitev, da z zavezniki začnemo usklajevati umik naših sil iz Afganistana, ko opravimo naloge, ki so nam bile v zavezništvu pod pokroviteljstvom Organizacije Združenih narodov naložene. Ta odločitev vlade bo takoj romala v državni zbor, na odbor za obrambo in za zunanjo politiko. Želimo dobiti podporo, zlasti pa razumevanje poslank in poslancev za tako odločitev vlade. Jaz sem v zadnjih dneh ocenil, da so izpolnjeni pogoji za to, da glede na stališča zavezniških držav tudi Slovenija lahko sprejme tako odločitev in jo bomo, kot rečeno, tako v dogovoru z zavezniki, da bomo opravili svojo nalogo do konca, kot v seveda sodelovanju z poslankami in poslanci, da bodo tako odločitev tudi razumeli. Verjetno se bomo k temu morda v kasneje še vrnili, vendar je to danes odločeno. Slovenija bi tako po koncu vodenja operacije OMLT začela z umikom svojih vojaških sil. Morda bomo in to skoraj da zanesljivo ostali v Afganistanu z civilnimi strokovnjaki, ki bodo pomagali pri uspešnem transferju politične oblasti afganistanskim oblastem, vojaško pa se bomo torej iz Afganistana kmalu umaknili, kot rečeno, v dogovoru z našimi zavezniki in ob potrebnem razumevanju državnega zbora in tudi slovenske javnosti. Druga stvar zadeva moj današnji odhod v Bruselj. Obstoji dober razlog za zadovoljstvo nad udeležbo na tem Evropskem svetu in tudi žal slab razlog za zaskrbljenost.
Najprej povem, kateri so razlogi za zadovoljstvo. Razlog za zadovoljstvo je pričakovana odločitev Evropskega sveta, da bo sprejel izjavo, v kateri bo pozval k zaključku pogajanj Republike Hrvaške z Evropsko komisijo, verjetno še v tem mesecu. Ne morem govoriti v imenu sveta, lahko pa govorim kot njegov član. Svet bo verjetno seznanjen z zapiranjem zadnjega od poglavij, to je poglavje 35, to je tako imenovane poglavje, ki zadeva vsa ostala vprašanja, ki niso predmet 34 poglavij, in ena od držav je odprla vprašanje emisij oziroma bonov za povzročanje okoljske škode, kar je sicer predmet pogajanj sleherne države z Evropsko komisijo in nič posebnega v primeru Hrvaške. Seveda pa zahteva tak predlog ene od držav, tudi usklajeno z vsemi ostalimi, in mislim, da gre za tehnično vprašanje, ne politično, in da bo to rešeno na pogajalski konferenci konec meseca in da bo Hrvaška dejansko, kot utegnemo, sprejeti danes zvečer ali jutri sklep, torej v tem mesecu končala pogajanja z Evropsko komisijo. Ob tem mi dovolite, da prenesem čestitke vlade Republike Slovenije, vlade Republike Hrvaške, ob tem izjemno pomembnem dogodku, prelomnem dogodku za hrvaško zgodovino in prihodnost. S tem so se končale izjemno številne naloge in obveznosti, ki jih je morala hrvaška vlada in parlament sprejeti, zato da sedaj sledi podpis sporazuma, potem pa odločitev hrvaških državljanov o tem, ali vstop podpirajo ali ne. Rad bi povedal, da štejem to dejanje pomembno za Hrvaško, pomembno za vse sosednje dežele in države, tudi za Slovenijo. Mislim, da je to pomembno za Evropsko unijo in da je to prelomen in imeniten dogodek za vse, ki verjamemo v mirno, varno prihodnost in skupno delo za blaginjo ljudi. Kolikor in če je Slovenija k temu prispevala, želim to poudariti kot na eni strani našo odgovornost in na drugi strani našo pravico in dolžnost. V tem času smo rešili tudi vprašanje načina določitve meje. Mislim, da smo vsi lahko zelo zadovoljni. To je razlog za zadovoljstvo. Kateri so razlogi za zaskrbljenost? Ker sem se včeraj pogovarjal z predsednikom Evropskega sveta o vsebini naših pogovorov danes zvečer in ti pogovori se bodo potem prevesili v zgodnje jutranje ure, potem pa formalno nadaljevali jutri na sestanku do zaključka. Gre za vprašanja pakta za evro. Zdaj, zaskrbljenost ni toliko slovenske strani ali zaradi slovenskih razmer. Seveda, žal bo moral tudi formalno obvestiti Evropski svet, da je bila pokojninska reforma, ki jo je vlada predlagala in državni zbor sprejel, zavrnjena strani državljank in državljanov, da je to legitimna odločitev naših ljudi, ki jo potrebno spoštovati, čeprav jo slovenska vlada obžaluje, vendar jo mora spoštovati. Povedal bom dvoje, da sem se odločil kljub mehnim možnostim, da bi v relativno kratkem času dosegli dogovor z socialnimi partnerji, odločil nadaljevati pogovore z njimi tudi o pokojninski reformi, če bodo oni ta predlog sprejeli, torej v luči, kot veste, naših sklepov zadnjega vrha socialnih partnerjev, da se zdaj osredotočimo zlasti na zdravstveno reformo in reformo trga dela, nekoliko pa pustimo ob strani pokojninsko reformo. Sklenil sem ob posvetu z mojimi sodelavci predlagati socialnim partnerjem, da vendar nadaljujemo tudi z diskusijo o pokojninski reformi, če in koliko lahko napredujemo v času
do izteka mandata te vlade, bo naslednji to toliko lažje izpeljati. Da se vsi odločajo za reforme, je zdaj postalo že notorno dejstvo, Slovenija zaostaja, Slovenija je z upokojitveno starostjo med državami, ki je na repu Evropske unije, to slabša naše bonitetne ocene, to se pozna vse od napovedi za referendum, stopnjuje po referendumu. Dejstvo, da je slovenska vlada kljub temu ostala in da regulira javnofinančne procese v državi, je sicer zadržalo bonitetne ocene države, nekoliko znižalo bonitetne ocene bank. Če nam bo uspelo z rebalansom, ki bo izrazito varčevalne narave, potem bodo skrbi glede Slovenije odpravljene in Slovenija bo lahko, to je moj osnovni strateški cilj nadaljevanja, nadaljevala z svojim približevanjem tisti skupini držav znotraj eurocone, ki so na povsem varni strani radarja. Za pacem pokojninske se je naš položaj glede tega nekoliko poslabšal, to moram seveda odkrito povedati. No, rebalans se pripravlja, mislim, da vam je minister malo pred mojim nastopom povedal, da je naš cilj, da bi ga poslali v državni zbor in da bi morda državni zbor o njem razpravljal že julija, s tem bi čim prej razblinili skrbi finančnih trgov, pa tudi drugih držav Evropske unije. Druga stvar je, da bom lahko poročal o tem, da sicer Slovenija izpolnjuje glavne gabarite pakta za evro. Imamo obvladljiv primankljaj, ki ga bomo, kot rečeno, stabilizirali z rebalansom. Zdaj seveda zaradi padca pokojninske reforme to ni samo opcija, ampak postane neizogibna nujnost. Drugič, da bomo nadaljevali za diskusijo, kot sem rekel, o pokojninske reformi, da imamo dolg države, širšega sektora države, ki je v primerjavi z ostalimi državami eurocone med najmanjšimi, kljub temu, da se je v času krize podvojil. Še vedno ga držimo na ravni okrog 40% bruto domačega proizvoda, za razliko od drugih držav v tako imenovani sivi coni, torej med varnimi in nevarnimi državami, kjer se javni dolg giblje okrog 120%, države nad 150% pa so seveda že v pomoči ali za posojili ali za mehanizmi. Moja skrb je torej odziv ta hip najprej in predvsem Grčije na pričakovanja evroskupine, da bo skozi njihov parlament v Atenah spravila paket reformnih ukrepov. Po posvetu z finančnim ministrom in z nekaterimi voditelji eurocone in Evropske unije se mi zdi skoraj da neizogibno, da bi v primeru, če do 3. julija parlament v Atenah ne bo sprejel reformnih ukrepov, lahko Grčija zabrede v velike težave, seboj pa potegne tudi evroskupino, ki se bo morala na to seveda hitro in pametno odzvati na take novo nastale razmere. Mi si želimo, da bi Grčija uspela z sicer nepriljubljenimi, a potrebnimi ukrepi, ker bi to pomenilo, da bo naš denar, ki smo ga posedili, vrnjen in seveda Grčija okrevala, kar je za nas kot članico evroobmočja, katerega je tudi Grčija članica, zelo pomembno. Če pa se to ne bo zgodilo, se moramo posvetovati v teh dneh z voditelji eurocone o alternativnih scenarijih, ki bodo preprečili, da bi morebiten default Grče pomenil velike gospodarske, socialne in zlasti seveda finančne probleme v eurocone. Ni dvoma, da tudi zaradi tega v celotni Evropski uniji, in kot ste včeraj lahko slišali na tiskovni konferenci voditelja zveznih rezerv Bena Bernankeja, tudi gospodarstva Združenih držav Amerike. Take reperkusije ima vprašanje, ki zdaj ta hip zadeva Grčijo, tako da upam, da bodo te skrbi odveč,
Seveda pa moramo biti realni in vedeti, da so tu in da v celoti nismo mi tisti, ki smo gospodari situacije. Zato je toliko bolj pomembno, da držimo v rokah tiste stvari, kjer pa smo gospodari in tukaj se mi zdi, smo sprejeli in danes, malo pred mano je govorila ministrica za javno upravo o nekaterih odločitvah, ki smo jih sprejeli, minister za finance, minister za promet, sem zadovoljen z odločitvijo, da pomagamo letalskemu prevozniku, ker je 59 ukrepov, ki jih je sprejela uprava za sanacijo in uspešno poslovno prihodnost Adrije dovolj dobro obeda ob vstopu strateškega partnerja. V bistvu Adria postane regionalni prevoznik ob sodelovanju strateškega partnerja, ki bi bil seveda prevoznik na globalni ravni. Tako bi letališče Brnik postalo, kot rečemo, hub, torej nek mednarodni pristan, zaradi katerega bi Slovenija obdržala svojo vlogo v geostrateškem, geopolitičnem pomenu in seveda tudi infrastrukturno bi to imelo zelo dobre multiplikativne učinke. Toliko z moje strani za uvod, vaše vprašanja, prosim. Hvala, predsednik. Je vprašanje, Boštjan. Boštjan Veselič, Info TV, gospod premier. Jaz bi se vseeno vrnil na domače prizorišče. Čeprav kljub 20. rojstnemu dnevu države nekako v ponedeljek vlada ostaja brez treh zaresovih ministric, kriza je tu, napovedujejo se novi referendumi. Zdaj me, do katere točke ste vi pripravljeni ustrajati? To bi bilo prvo vprašanje. Drugo pa še včeraj ekonomist Rado Pezdir dejal, levi trojček je mrtev. Je mrtev vse v simbolnem smislu. Najprej bi želel povedati, kaj je moje stremljenje. Seveda ni vse odvisno samo od mene. Glede na to, da vodim slovensko vlado, pa verjetno moje želje in prizadevanja niso nepomembna in je prav, da naši ljudje to vedo. Moja želja je, da vodim manjšinsko vlado do predčasnih ali rednih volitev in da se politična kriza, ki bi pomenila padec vlade in pravzaprav zamrznitev ravnanja in delovanja celotne administracije ne bi zgodila, ker bi to dodatno vplivalo na poslabšanje položaja Slovenije v sedanji gospodarski in finančni krizi, ki se, kot kaže, kar se surovosti tiče, sicer zaenkrat končuje, tudi Slovenija gospodarsko okreva, vendar pa bi lahko z defaultom Grčije dobila nova krila in to precej nepredvidljiva. V tem primeru bi seveda bilo dobro imeti vlado, ki je gibka, ki se sposobna odzvati na te razmere. Ocenjujem, da vodi vlado, ki je to sposobna, da razume situacijo, smo med tistimi, ki smo znali dovolj zgodaj napovedati, kakšno tegne biti razvoj dogodkov in smo se tudi pravilno odzvali na te dogodke. Tudi takrat, ko je kdo med vami zastavljal vprašanje, zakaj se odločamo za stvari, ki so se zdele tiste hip še izogibne, zdaj vidimo, da so bile neizogibne, kot je recimo pokojninska reforma. Torej, to je moje stremljenje, voditi manjšinsko vlado ob razumevanju večine poslank in poslancev v državnem zboru, da je to najboljša rešitev do predčasnih ali rednih volitev, da torej ne bi bilo politične krize. Rad bi vas brez zamere, če to smem, vendarle opozoril, da je razlika med negotovostjo, ki tudi zdaj na nek čin počasi gre k koncu z predlogom rebalansa in verjetnim predlogom, o tem se še nisem dokončno odločil, da vežem nanj zaupnico. Vendar rebalans je tisti, ki je ključen za interese države. Tako da je razlika med situacijo, v kateri smo, kjer imamo vlado, ki opravlja svoje dela. Ne vem, če ste opazili danes, da smo sprejemali sklepe. Če bi vlada padla takih sklepov, danes ne bi sprejeli. To je razlika med neko negotovostjo, o kateri lahko govorimo, in krizo, ki utegne nastopiti. No, jaz ne želim biti med razlogi za to krizo in tisti, ki bi jo utegnili povzročiti, morajo nas sprejeti velikansko odgovornost za varnost in blaginjo naših ljudi.
Jaz bom naredil vse, kar je v moji moči, da bi bili obe glavni kategoriji mojih skrbi in odgovornosti vlade pod streho. Mislim, da je to možno, izvedljivo in gledam na to z nekim realnim optimizmom. Jaz se bom verjetno že takoj v začetku prihodnega tedna odločil, kako in s kom nadomestiti predstojnike tistih ministrstv, ki so jih doslej zasedali ministri ali ministrice, zdaj v glavnem tri ministrice iz stranke Zares, ki, kot se zdi, dejansko dokončno zapušča koalicijo. To ni nobeno presenečenje, to je bilo najavljeno in jaz sem se na to že pripravil. Najprej bi rad rekel, da pozdravljam odločitev državnega zbora včeraj, da je gospod Gantar ostal predsednik državnega zbora. To omogoča Sloveniji, da zaradi morda neizglasovanja zaupnice predsedniku državnega zbora ne gremo v začetek politične krize, ker bi s tem seveda ugasnilo delovanje gospodarja postopka v zakonodajni veji oblasti. Gospodarja torej tam imamo, ostaja za veliko podporo poslanki poslancev in to je dobro. Kljub temu, da je to prvič predsednik parlamenta, ki prihaja iz opozicije, mene to popolnoma nič ne vznemirja. Dr. Gantar je mož z veliko osebno in politično integriteto, bo nedvomno opravljal svoje naloge korektno in do njega izrekam vse spoštovanje. Moja želja je bila, da bi se tako odločil, da želi ostati, moja želja je bila, da bi državni zbor tako odločil in da je. Kaže samo na to, da so ugibanja o prerani smrti kakšnih pretirana, da jih je seveda gre razumeti kot neko legitimno željo, vendar pa bi rad povedal, da sem zelo trmast, žilav in ko menim, da imam prav ali da v načelu vodim politiko, ki ima, bom rekel, svojo moralno utemeljenost v ciljih, ki so cilji za skupno dobro, da imam navado tudi zmagati. Da zdaj je bilo tako. In ne vidim razloga, da je bilo v bodoče drugače. Sem borec in ko sem rekel v parlamentu, ko se barka nagiba, nikoli ne zapustim položaja kapitana, če mi je ta naloga zaupana, dokler barke ne spravi v mirne vode. In ne vam povem off the record, to barko bom spravil v mirne vode. Še vprašanje o simbolni smrti levega trojčka? Neko sem že odgovoril. To barko bom spravil v mirne vode. Izvoli. Jaz bi vas vprašala glede Afganistana. Ta umik, ne, ste... To bo predčasno mi, kakor je bilo do zdaj načrtovano po štirih rotacijah, ali bo to že prej. Kdaj točno naj bi to bilo in ali bo to vseh enot, ali morda pač postopoma, imate to že, ki je izdelane, to ta predlog. Pa zanima me, kjer so ti zdaj novi momenti, ko pravite, da so izpolnili pogoje, da spod do tega pride. Drugo bi mi pa še zanimalo glede vrha EU, zdaj, ko greste v Brusel, se boste v Brobu morda srečali tudi s hrvaško kolegico, z mađarskim kolegom. Se boste morda pogovarjali tudi kaj glede tiste vsebine briefinga oziroma ste mu morda že pojasnili pač to vprašanje. Hvala. O vsebini pogovorov, ki so bili zaupne narave, danes ne bom govoril in to boste seveda razumeli. Povedal sem, da bom to, ta način dela, ki je sicer redek, ohranil kljub temu, da je bila prizadeta neka stopnja zaupanja med nami, vendar pa, kot rečeno, nihče ne naredi vsega brez podrsljajev. Tokrat je pač spodrsnil enemu od kolegov, ki je bil na tem sestanku in treba je tudi tukaj razumeti, da če si ne bomo poskušali zaupati, si tudi ne bomo zaupali. Treba je čez trenutke, ki nasilijo v to, da si ne bi zaupali. Jaz bom imel v ponedeljek govor na Holmcu. Pričakujem, da bo to strašno odmeven govor, vendar prav gotovo ne bo protokolaren govor, bo neka osebna izpoved v nekem smislu. Vsaj tako sem razmišljal danes po noči, ko sem ga pisal v glavi. In tam bom povedal neke stvari, ki se mi zdijo pomembne za prihodnost države ob 20. obletnici.
Moramo biti ena trmasta družba, ki kolikor lahko zmore oblikovati neke skupne cilje, mora ustrajati pri tem, da se prebije skozi obroč nezaupanja, skozi obroč pesimizma. In to ne zaradi jemanja kredita na račun kogarkoli, ampak zaradi najprej in predvsem zaradi zaupanja vase. Ne bi rad imel govora, ki ga imel Holmec, ampak hočem reči, da to, kar se je zgodilo, moramo si zaupati naprej. Meni je bilo pomembno, da je novinarska stroka rekla svoje stališče in to popolnoma zadošča, zato da so postavljeni neki standardi. To je ena stvar. Druga stvar, rad bi pozdravil uspehe mađarskega predsedstva v tem času, zlasti in če jim bo uspelo dejansko skupaj z predsednikom Evropskega sveta jutri skleniti dogovor o tem, da kljub temu, da svet zaseda pred formalnim koncem pogajanj Hrvaške vlade za Evropsko komisijo, če nam bo uspelo sprejeti izjavo, kar je bila tudi ena izmed pobud slovenske strani, s katero pričakuje svet, da bodo zaključena do konca tega meseca, bil to velik uspeh mađarskega predsedovanja Evropske unije. Jaz bi rad čestital predsedniku Orbanu za ta in ostale dosežke v tem času in se veselim najinega verjetnega srečanja, kot običajno, in pogovora z njim. Prihaja tudi predsednik sosednje Mađarske, kot vsi predsedniki sosednjih držav na jutrišnjo slovesnost. Ali smem, gospod in gospodje, povedati, da gre za dogodek, ki ga ne smemo podcenjevati. Štirje predsedniki sosednjih držav bodo jutri sodelovali kot častni gostje na 20. obletnici razglasitve slovenske državnosti. Kdo bi si mislil, da še morda pred dvemi leti Slovenija z sosednjimi državami ne bo imela več odprtega nobenega političnega vprašanja. Ne samo, da smo sosedno Hrvaško uredili način določitve meje, začeli smo in urejujemo tudi vsa druga odprta vprašanja od Ljubljanske banke do drugih, ki so ostala nerešena 18 let. Z Republiko Avstrijo napredujemo pri zavarovanju naših pravic, ki zadevajo 7. člen avstrijske državne pogodbe. Kmalu rad bi se zahvalil avstrijski vladi, da je sprejela odločitev, ki omogoča, da avstrijski parlament v juliju odloča o postavitvi 164 tabel. Gre za zgodovinski dogodek. Slovenska vlada se je zanj prizadevala. Jaz sem se o njem nazadnje pogovarjal s predsednikom Republike Avstrije, Zvezdne republike, doktorjem Fišerjem, neuradno danes in jutri kot dosti krat doslej, pa je to ostalo, ker smo se tako odločila skrito javnosti z mojim kolegom in prijateljem, zvezdnim kanclerjem Wernerjem o tem dosežku. Videli bomo, kako obeležiti pravzaprav ta velik uspeh Slovenije in Avstrije. Veste, da se je, mislim, da prejšnji teden uspešno končala mešana komisija Mađarska-Italija. In srečal se bom tudi z kolegom Berlusconijem, da bi se dogovorila, ali lahko in koliko napredujeva pri nekaterih stvareh, ki zadevajo naše bilateralne odnose. Tako da to, da bodo štirje predsedniki držav jutri, kaže na to, da smo v 20 letih dosegli marsikaj, v zadnjem mandatu tudi ureditev nekaterih vprašanj, ki so se zdela nerešljiva. In jaz mislim, da je razlog za en ponos in eno zadovoljstvo naših ljudi. Kot rečeno, ko sem bil nazadnje v Indiji, sem si večkrat želel, da bi lahko naši ljudje videli, da je Slovenija spoštovana in cenjena država mednarodni skupnosti in da bi se nekaj tega spoštovanja, ki smo ga deležni od drugih, preneslo tudi na spoštovanje med nami samimi. Če sami sebe ne bomo spoštovali, potem si zelo težko lahko želimo, da nas bi drugi, pa nas. Morda je v tem smislu pač zdaj ta proces ravno obraten. Če nas drugi spoštujejo,
že pomeni, da moramo delati nekaj, kar je v tujini opaženo kot dobro za nas in za mednarodno skupnost in da je to razlog za eno samozavest ob 20. obletnici. Afganistan. Afganistan. Kot rečeno je danes vlada sprejela odločitev, da začne pogovor za zavezniki, pa seveda nadaljuje posvete znotraj državnega zbora o zaključku vojaških operacij slovenskih pripadnikov vojske v Afganistanu, ob domnevi, da bodo tam ostali civilni strokovnjaki. Kdaj se bo to zgodilo, je stvar natančnejših proučitev strani obrambnega ministrstva slovenske vojske in potem konsultacij z mano in končne odločitve na vladi. Vendar pa seveda gre za odločitev, da predvidoma po koncu zdajšnje generacije vodenja OMLT Slovenija počasi in organizirano vrne tudi zadnjega vojaka iz Afganistana. Kakšne so nove okoliščine in zakaj? Niso povezane samo z včerajšnjim nagovorom predsednika Obame, zanj smo vedeli že nekaj časa, ampak z posveti, ki smo jih vodili na voditelji v zadnjem času o celi vrsti odprtih vprašanj v mednarodni skupnosti. Jaz sem vas večkrat opozoril na to, da je mednarodna skupnost danes ranljivejša, kot bi si želeli tudi v varnostnem smislu. Imamo Libijo, tam se akcija NATO nadaljuje, mislim, da zdaj že skoraj 100. dan. Moja predvidevanja, da napovedi nekaterih mojih kolegov, da se bodo operacije zaključile v nekaj dneh niso točne, da izhajajo iz napačnih predpostavk, imel sem žal prav. Danes je dejstvo, da so udeleženi v tej operaciji že tudi elementi kopenskih sil. Še enkrat bom rekel, če in kolikor bo NATO stopil na afriška tla, bo stopil v pesek, ki se pogreza in slovenskih vojakov tam zraven ne bo. Moje diagnoze so drugačne. Od nekaterih voditeljev drugih držav so zaenkrat spoštovane v tem smislu, da se slovenske države ne sili k temu, da bi sodelovala v vojaškem delu operacije v Libiji. Verjetno se bomo o tem pogovarjali v nadaljevanju današnjega zasedanja Evropskega vrha. Imate položaj, ki je zahteven zlasti na Bližnjem vzhodu. Kot sem bil napovedal, takrat ni bilo to zelo slišano v javnosti, tudi zdaj verjetno ne bo zbudilo kakšnih zanimanj, če se bo pokazalo, da se nisem žal veliko motil. Dejstvo je, da je Izrael okrožen z državami, ki so nestabilne in to ne bo ostalo brez posledic. Če, in to bi bil res velik in prelomen zgodovinski trenutek, vlada v Izraelu in palestinska vlada ne bi dosegla nekega mirovnega dogovora, ki bi ohranil potrebno stabilnost. V tem smislu nočem biti ne optimist, ne pesimist, sem realist. Če takega dogovora v skorajšnji prihodnosti ne bo, bo to zelo poglobilo nepredvidljivost varnostnih razmer na Bližnjem vzhodu. To pa pomeni tudi ranljivost mednarodne skupnosti kot celote in to bo imelo učinke povratne tudi na stabilnost v globalni skupnosti. Dobro. Marko? Dve vprašanje. Najprej enega za kolega, ki je rekel prej tudi ministr, ne se na vas obrnem. Ne. Kaj bi, če pride do raznih rekonstrukcij vlade, o katerih se govori, če bi minister Gaspari prevzel ali vaš položaj ali večji vpliv v gospodarstvo, kaj bi to pomenilo za vpliv položaja ministra Križaniča? Vidim, da ste že prej delali račune brez krčmarja. A kdo je krčmar? Ne veš? Ne vam pomagam. Bi šlo? Zdaj le govorijo. Okay. Kot veste, je največja stranka, ki ima predsednika in tudi predsednika vlade, sklenila, da poskuša storiti vse za to, da, ker je dobila tak mandat na volitvah, Slovenijo varno, kolikor je mogoče, prepelje čez štiri krize in kolikor se že nagiba ta barka, ta kapitan stoji za krmilom in jo bo pripeljal v mirne vode, če mu bo to le omogočeno. Če
bodo pač tisti, ki mi podelijo mandat, odločili, da se moj mandat izteče, potem pred volitvami naša stranka ne bo predlagala novega mandatarja, niti ne bo podprla novega mandatarja. Zakaj? Zato, ker menimo, da je rešitev, če že pride do predčasnih, do politične krize, rešitev v predčasnih volitvah, če ljudje odločajo na referendumih o zakonu o malem delu, če odločajo o zakonu o preprečevanju dela na črno, če odločajo o pokojninski reformi, če odločajo o drugih zakonih, ki jih sprejme državni zbor na predlog take vlade, potem se mi zdi najmanj v tej situaciji, ko se govori o splošnem nezaupanju, da bodo ljudje odločali o tem, kdo je predsednik vlade. Ne pa skupina poslank in poslancev, ki so odločali in to fenomenalno o zakonih, ki so bili sprejeti, pa so jih ljudje na referendumi zavrnili. Se vam ne zdi, da bi bilo to neko neskladje, ki štrli v javnost? Zato pravim, da so stvari jasne. Glejte, nekaj bom povedal, ko krmarite barko v nemirnih vodah, je zelo pomembno, da veste, v kateri pristanju želite pripeljati. Če je vaša edina skrb, da nekako ne boste naselili na čereh, je to premalo. Samo če veste, v kateri pristan bi jo radi pripeljali, se boste izognili tudi čerem. In jaz vem, v kateri pristan bi jo rad pripeljal, dokler bom jaz imel krmilo v rokah. In gremo v to smer. Pripeljal jo bom, če bom imel ta mandat, v mirne vode. Razen, seveda, če ne bo prišla nova nevihta, kot sem dejal, z druge strani naše skupnosti, ki seveda, v katero sodimo. Toda, ali ni morda ravno vnovična poglobitev te krize razlog za razmislek slovenske politike, kako naprej. Tudi o tem bom govoril na Holmecu. Mi se moramo vprašati o tem, kako naprej, ali imamo skupne cilje, kateri so ti cilji, za katere si vsi prizadevamo, ker potem kdorkoli že vodi to slovensko barko, lažje krmari. Čeprav tudi v primeru konsenza, ne, seveda to ne bo lahko. Tako da, pred vami stoji nekdo, ki se zaveda svoje odgovornosti, ki meni, da je tej odgovornosti kos, da lahko za ekipo ministric in ministrov opravi svoje delo. Če mi bo mandat legitimno oduzet, to je stvar demokracije in jo je treba spoštovati še pred rednimi volitvami, potem stranka, ki jo vodim, ne bo predlagala, niti podprla novega mandatarja, ampak si bo prizadevala za predčasne volitve iz razloga, ki sem vam prej povedal, torej iz razloga, da se z mandatom ljudi podeli zaupnica nove vlade. Še eno vprašanje si imel? Kristova, zdaj imam drugo vprašanje. Govoril ste o rebalansu, da je rebalans, trenutni rebalans, ključen za to državo. Ne? Danes pač eno časopisu piše, da se vsak dan država, pač vsak dan primankljaj znaša skoraj 6 milijonov evrov. Ne? To je čisto sadzga od nas pač 3 evre na dan. Okay. Ampak rebalans ne bi privrčeval. Minister Križanič rad govori o vrčevanju 400 milijonov. V bistvu nam ne bo ostalo, ne gre za vrčevanje, gre za to, da pač ni denarja, koliko je bilo napovedano, sam prilagodimo pač realnemu stanju, se spustimo na realna tla. A vidite vi v tem rešitev? Oziroma, kaj za vas pomeni, če se zmanjšamo primankljaj leta 2013 po 3%? Pač to se predstavlja kot rešitev. Pač no, zdaj, roko na srce, moramo ločiti med okoliščinami, na katere mi ne moremo vplivati, se jim bomo pa prilagajali in kolikor je mogoče fleksibilno in uspešno, recimo poglobitev grške krize in s tem krize evra, in okoliščine, na katere mi lahko vplivamo in smo gospodar usode. Prav gotovo lahko vplivamo na odločitev, da po padcu pokojninske reforme, žal, čeprav je vlada in državni zbor svojo odgovornost pokazal, z drugačnimi instrumenti, torej z rebalansom, obdržimo proces fiskalne konsolidacije. Ali lahko dosežemo v relativno kratkem času željene cilje, ostaja deloma v naših, deloma pa izven naše moči. Vendar pa, kar je v naši moči, mi bomo svoje spet opravili. Torej, pripravili bomo rebalans, ki bo varčevalen. Jaz sem povedal,
Če in kolikor želimo biti država, ki ne potroši več kot ustvari, potem moramo s tistim, kar ustvarimo, ravnati tako, da investiramo ta denar ali redistribuiramo ta denar, da bomo kot skupnost napredovali in ustvarili več. Vem, da se sliši morda akademsko, ampak to je filozofija sedanje vlade. Vprašali boste, ali bo torej slovenska vlada nadaljevala za tako obsežno socialno politiko, kot jo je vodila v letu 2009 in 2010? Ne. V letu 2009 in 2010 smo zavestno podvojili sredstva, ki so šla skozi socialne transfere in druge, da smo ublažili socialno krizo pri ljudeh, glede na padec gospodarske rasti. Zaradi tega Slovenija, za razliko od drugih držav, ni trpela povečanja socialnih razlik, kar se je zgodilo v nekaterih drugih državah. Sanacija njihove krize je pripeljala do povečanja socialnih razlik, v Sloveniji tega niste opazili. Poleg tega je v veliko drugih državah, kljub temu, da kažejo nekatere gospodarske rezultate, ki so boljše od naših, moji kritiki dosti krat pokažejo na stopnjo konkurenčnosti Slovenije ali pa na stopnjo razvitosti glede na povprečje Evropske unije. Že, ampak nekatere države so to plačale z velikimi dohodkovnimi razlikami prebivalstvom. Pri nas tega niste opazili. Pri nas se ni zgodil zdrs cele skupine socialne in generacijske pod stopnjo revščine. To so dosežki. Zdaj, ali mi lahko nadaljujemo s tem? Ne moremo, ker bi to pomenilo, da živimo nad zmožnostmi, ki jih sami ustvarimo. Dolgoročno s tem ne moremo nadaljevati. Jaz mislim, da smo se pametno odločili v letu 2029, da smo pomagali ljudem. Ampak zdaj si moramo sami ustvariti pogoje, da bomo zaslužili to, s čimer bomo ohranjali socialno povezanost. Zato ima Darija Radič prav, ko na vladi ustraja pri tem, da proračun usmerimo v krepitev elementov konkurenčnosti in jaz sem danes izrecno rekel, da podpiram to usmeritev in da gremo v to smer. To pomeni nekoliko zmanjšanja elementov socialne države, to da na drugi strani povečanje elementov konkurenčnosti, kar dolgoročno krepi socialno povezanost. Mislim, da je to ena pametna in zdržna politika. Želeli jo bomo zdiskutirati tudi s socialnimi partnerji, upamo, da bodo naleteli na, da bomo naleteli na razumevanje. V nasprotnem primeru, kot veste, vse odločitve lahko grejo do na referendum. Tako da upam, da na te odločitve, ki bomo zdaj sprejeli za fiskalno konsolidacijo države, ne bo referendumov. Nisem pa prepričan, da bo temu tako, ker je postalo preveč vabljivo za skupine, ki nasprotujejo sprejemom zakonov, kot so, da ne bi tako enostavnega instrumenta, kot je referendum, izkoristili za to, da zavrnejo rešitve, ki so bile sprejete. Veste, kakorkoli že, ne bom počasi nehal in moram iti, kakorkoli že, boste ocenjevali kakšenkrat delo te vlade, ne smete pozabiti, da je nekatere rešitve za probleme, ki so očitni in jih je kriza še poglobila, našla, da je sprejela te rešitve, da jih je podprl državni zbor, ampak da je potem ali nek socialni partner ali pa opozicija predlagala referendum in da potem niso šle skozi. Če vprašate Slovence, ali so zato, da delajo ljudje na črno in da imamo sivo ekonomijo, vam bojo rekli, da ne. In vendar je zakon, ki je reguliral, to stvar padel. Tako da, vam hočem reči, mislim, da smo na eni prelomni točki, ker grejo stvari lahko na bolje, če bomo le znali dovolj pogumno zasukati to krmilo barke, da nas val, ki bo zdaj verjetno znova udaril na tokrat na levi bok, ne bo preveč zasukal. Krmilo držimo trdno v rokah, plujemo v pravo smer, vode so še vedno nemirne, del posadke, del potnikov je vznemirjen, vendar moj občutek je, da manj kot pred časom. Vsi upajo, da se bomo vendarle zvlekli ven iz te situacije, kljub temu, da seveda nagibanje levo in desno barke seveda ne pozdravljajo, morska bolezen je tukaj in če smem ostati znotraj metafor, to seveda prav gotovo ni prijetno, ampak je za take vremenske okoliščine značilno.
Jasno je, da se ljudje vprašajo, morajo to prenašati tudi zato, ker mar slabo vrti volan, oziroma krmilo, jaz vam pravim, da ni vedno v pravo smer, za kratek čas ali pravočasno, da držimo kurs v nevihti, a veste, imate vedno pred seboj kompas. In glavno orodje, s katerim greste skozi nevihto na morju, je kompas. Če vi veste, v katero luko želite priti in prej na kompasu določite kurs, ki vam omogoča, da do te luke pridete, upoštevaje čeri, ki so na poti, potem seveda pride do odstopanj pri tej plovbi, zlasti v nevihtah, ampak vi se znova vrnete nazaj in greste naprej. Mi gremo po tem kurzu. Mislim, a veste, če ne bi bilo tega prepričanja, da gremo v eno pravo smer, kljub vsem problemom, voditi barko v takih okoliščinah ni prijetno. Vidim, da nekateri želijo izstopiti iz te posadke in to je apsolutno legitimno odločitev. Jaz pa nisem iz te moka, jaz sem iz drugega testa. In sem borec in dokler bom držal krmilo, ga bom obračal v smer, za katero skupaj s posadko ocenjujem, da je dobra za potnike, ki so nam zaupali, da jih prepeljemo skozi nevihto do obale. Se vidimo. Vi ste bil že prej spregledan. To bi bilo... Slabem mestom smo vam na vašo barko poslali pisno vprašanje v kabin, pa ga nismo dobili, zato bom zdaj tukaj postavil. Ali za vas model vzornega menedžerja, podjetja, ki je v večinski državni lasti, para državnega sklada, kot ga predstavljata predsednik uprave zavarovalnice Triglav, gospod Rakovec, in predsednik sklada Kada, gospod Jamnik, ne da sem nagrade izplačali več 100 tisoč, ampak regres 9 tisoč, božičnica 9 tisoč, ker gre za socialna korektura, da recimo zaposleni lahko grejo na dopust, drugi jim to potrdi, da ne gre nobenega za nemoralno dejanje, to je gospod Jamnik, ki vemo, da je predsednik nadzornega odbora zavarovalnice in je tudi sam preko Kada ustanovil modro zavarovalnico in sam sebe gor v stoličju. A je to tudi potem model? Ne, ni model. In ne stvar, ki bi jo ne jaz, ne moji kolegi podpirali. In smo jo tudi poskušali regulirati, kolikor je to znotraj ustavnih in zakonskih možnosti dovoljeno in mogoče. In tudi, kolikor lahko to nadziramo, nadziramo še naprej in sankcioniramo to, kjer prihaja do odklonov. Rebalans proračuna bo vzel kulturno ministrstvo 38 milijonov. Bomo videli na koncu. Dokler, a veste, pri proračunu ni vse pod streho in neč pod streho. Počakajmo do zadnjih pogajanj. Seveda bodo težko. Ampak, kot sem danes rekel, jaz sem podprl kolega Gasparija in kolegico Radičevo v nameri, da tokrat ta kurs, ne, ki ga določa kapitan, za plovbo v pristanišče naravnamo na konkurenčnost v letu 2011 oziroma 2012 deloma na račun socialne varnosti, ker ocenjujem, da bomo zdaj le prišli za hip v mirnejše vode, potem pa nas čaka morda znova zelo huda nevihta in v tem času moramo hitro, kot se temu reče, popraviti barko, ker je zaradi prejšnje krize in zaradi tega, ker smo oskrbovali potnike, bila bolj zalita kot v podpalubju, kot bi si želeli. No, zdaj moramo paziti na podpalubje, ga znova zakrpati, potniki bodo zdaj nekaj časa pluli v mirnejših vodah, nekaj mesecev, potem pa se lahko začne nova nevihta in mi, mislim, lahko, če se bo, bomo pripravljeni na njo z kurzom, popravljeni na konkurenčnost. Samo, a je gospod zadovoljen, se izčrba, imate še kakšno vprašanje? Mislim, sicer, ampak povedal, da se zadovoljen za stanje, to razumem. Na tej ladji očitno ne bo veliko potem kulturnih varietev pa tega, ne, po vašem besedičenju. No, jaz vsekakor, zadnje, kar si želim, je, da bi imeli kaj je bil ansambl, ki je igral do konca. Na tako da, mislim, da te epizode slovenske zgodovine ne potrebujemo in se bomo izogali. Mi smo se že tem ledenim goram izogali, ko morda javnost niti opazila ni. Ampak kapitan je običajno tiho, če se izogne ledeni gori, ne vznemirja potnikov, ki so ravno pri večeri. Ne. Katarina, izvoli še zadnjo. Konkretno na kratko. Ali razmišljate o združevanju ministrstev oziroma kdo bo prevzel ministrske stolčke te, ki so zdaj, odkar je zares konkretno in dejansko iz toga vlade prazni? Imam torej pri sebi zamisel in to jo bom predstavil kolegici Kresalovi v ponedeljek na njem
srečanju, za katerega sva se že dogovorila, preden bova zvečer odšla na proslavo v Holmec. In če bova dosegla dogovor, bo že naslednji teden to vprašanje pod streho. Seveda, absolutno. Tudi sicer sem naklonjen temu, da bi, tukaj bi se rad zahvalil posebej ministrici Krepsovi, dokončal njeno delo, sprejel, prej ste z njo diskutirali, ukrepe za v bistvu modernizacijo državne uprave. Rad bi jo končal z zakonom o vladi, če bo to mogoče, če to ni zdaj prevelika ambicija, kjer bi zmanjšali bistveno, zmanjšali število ministrstva, ker mislim, da Slovenija ne potrebuje toliko ministrov, da bi uspešno krmarili. Ko se bo odločal, vas tudi obvestimo. Upam, da vas ne razočaramo v tem smislu, da zamujamo s kakšnimi odločitvami, se ne jih sprejemo v pravi čas in da nič ne. Sam še čist na kratko, vaše stališče oziroma stališče vlade do ponovne dokapitalizacije NLB, ki lahko za Maje Barko? Povedal sem, da je vlada glede enega principelnega vprašanja stališče, to je sektorska politika na področju finančne industrije, sprejela. Jaz sem zelo zadovoljen z tem, kar smo dali agenciji. Agenciji smo dali predlog, da v strategijo upravljanja s kapitalskimi naložbami Slovenija zadrži kontrolni delež v bankah in da se dopusti torej tudi možnost privatizacije. Banki so doslej bile v državni lasti, če seveda s tem ne samo, da zadržimo kontrolni delež in strateško upravljanje, ampak če s tem zadržimo dobre banke in celo povečamo njihovo poslovno navzočnost v regionalnem prostoru. Torej, to je sprememba, ki je sprememba par excellence. Če bo do nje prišlo, jaz se bom zato potegoval, potem dokapitalizacija strani države ne bo potrebna in jo bo upravil na nek način za svojim vstopom strateški partner. Poleg tega, nekaj vam je o tem rekel minister, jaz ne bi želel z nobeno izjavo pokvariti zdaj zelo obetavne slike, ampak z strateškim partnerjem KBC smo zelo blizu tega, da pride do dogovora, za katerega smo se toliko časa prizadevali in ker si ne želim, da bi kakorkoli vplival na to, da bi se stvari sprevrgle v kakšen bolj klaver zaključek, z optimizmom gleda na to, da bomo tudi Ljubljansko banko, tako kot smo zdaj na nek način začeli uspešno reševati Adrio, rešili. Rad bi povedal, da je bilo danes na seji vlade pri informaciji o dokapitalizaciji NLB-ja, ta informacija je vedno na dnevnem redu, tako kot Afganistan in podobne kritične razmere, zato ker je pač vlada odločena, če je dala na toliko denarja davkoplačevalcev v dokapitalizacijo, potem želi vedeti, kaj se dogaja za tem denarjem. Mi želimo videti, ali prihaja do oklestitve stroškov, ali uprava dela vse za to, da posluje čim bolj vestno in gospodarno in tako naprej. Vse te podatke tudi sproti dobivamo. Prihodnji teden se bom dobil z ministri, ki pokrivajo ta vprašanja, da se bomo posvetovali tudi z guvernerjem o nekaterih stvareh. In na koncu samo še to, ni samo vljudnost, morda bo do njih to prišlo, morda ne. Rad bi se zahvalil strokovnjakom, ki zelo vestno, zelo odkrito in bi rekel res več kot bi človek pričakoval, ker zato niso nič plačani, nagrajeni, na doktorju Mraku, profesorju Boletu in drugim, ki sodelujejo z mano skupaj z ministrom Gasparjem Križaničem pri refleksiji tega, kaj se dogaja v mednarodnem finančnem sektorju, da mi pametno in modro svetujejo, brez njihovih nasvetov bi se teže znašel in sem jim res zelo hvaležen, tudi v luči tega, da zdaj odhajam v Brusel. Hvala. In kontrolni in plus. Hvala. Hvala, predsednik. Hvala za dva.